Spoštovani heroji, nagrajenke in nagrajenci. Včeraj sem 11. zapored obiskal enega od regionalnih štabov civilne zaščite, včeraj v Zasavju. Te obiske izkoriščam zato, tudi zato, da se vsem, ki so v prvem in drugem valu skrbeli za zdravje ljudi in kolikor toliko normalno življenje, zahvalim. Izrazim iskreno hvaležnost v mojem imenu in v imenu države. V pogovoru z njimi me posebej opozorijo, da so poleg tistih, ki so v tem času poklicani za to, da pomagajo ljudem in pomagajo z veliko mero profesionalnosti in srčnosti, tukaj še prostovoljci. Zato vedno ob teh priložnostih, tako na sestanku z štabi civilne zaščite, kot potem v izjavi za javnost, najprej in predvsem izrazim hvaležnost za dobroto in človečnost, brez katere ne bi tako uspešno premagovali te epidemije. Ob tem pa me posebej opozorijo, da poleg njihovih prostovoljcev obstajajo tudi prav posebni posamezniki ali majhne skupine ljudi, ki so v tem času vse povsod po naši domovini opravili neko delo, ki je bilo prav nekaj posebnega, ki je dajalo navdih, ki je dalo vedeti, da obstajajo posamezniki, ki te težke, grenke, tesnobne občutke spreminjajo v eno upanje, v eno samozavest, v eno solidarnost. Vi ste taki posamezniki. Vi ste tisti, ki smo jim vsi mi dolžni, in to z veseljem storimo, izreči več kot samo izraze hvaležnosti. Ampak tudi povabilo, da vaša dela odmevajo. Vem, da tudi za današnjo vročitvijo replike Jabolka navdiha, mnogi ljudje zaradi vaše dobrote, seveda tudi znanja in profesionalnosti, ne bodo ostali ravnodušni. Vaše ravnanje tim in ravnanje vseh drugih bo prav gotovo naletelo pri mnogih ljudeh na občudovanje in želeli si bodo, da se bi tudi oni izkazali. In naj vam nekaj rečem, ko se ne samo v pogovorih s štabi civilne zaščite v tem letu, v drugem valu epidemije, ampak tudi sicer pogovarjam z najbolj poklicanimi za reševanje in obvladovanje epidemičnih razmer v zadnjem letu, mi vedno pravijo, da tisti, ki imajo največ upanja, največ optimizma, največ vere v to, da bomo enkrat premagali virus, so ljudje, ki so v prvih, recimo temu v narekovajih, bojnih vrstah, ki morda najbolj občutijo vse, bom rekel, težke okoliščine tega posebnega časa, ti ljudje so najbolj optimistični. Ti ljudje so najbolj polni vere. Med tem, ko, če smo pošteni, dosti krat mi, ki nimamo teh neposrednih težav, dosti krat z preveliko mero nepotrpežljivosti in tudi kakšenkrat nestrpnosti, ki ne sodi, ne v te razmere, ne sicer v naše življenje, spremljamo te okoliščine in komaj čakamo, da bo vsega skupaj konec. V tem smislu je današnji sprejem zame velika čast. Ko sem v teh mesecih poslušal o delih posameznikov, ki navdihujejo, še nisem vedel, da vas bom danes imel zbrane tukaj. Danes ste. To je prekrasen zbor ljudi, ta razgled tukaj je veličasten na ljudi, ki ste naredili nekaj posebnega in ste navdahnili javnost ravno v trenutku, ko se najavlja tretji val, ko bo znova na preizkušnji naša človečnost, ko bo treba stopiti skupaj in ko se bodo znova našli ljudje, tudi po vaši zaslugi, ker ste jih z vašimi ravnanji navdahnili, ki nam bodo pomagali, da bomo to uspeli prebroditi lažje, bolj humano, bolj človeško.
najlepša hvala.